90. lekcija. Čudeži so vidni v luči. Pomembno je, da ne pozabiš, da čudeži in vizija neizogibno sodijo skupaj. To je potrebno ponavljati in to pogosto. To je osrednja ideja tvojega novega miselnega sistema in zaznave, ki jo ta prinaša. Čudež je vedno prisoten. Njegove prisotnosti ne povzroči šele tvoja vizija. In če ti ne vidiš, to ne pomeni, da je odsoten. Samo tvoje zavedanje čudežev ni tako, kot bi moralo biti. Vidiš jih v svetlobi, v temi pa jih ne vidiš. Zato je svetloba zate odločilna. Dokler ostajaš v temi, ostaja čudež neviden. In tako si prepričan, da ga ni. To sledi iz premis, iz katerih sledi tema. Če svetlobo zanikaš, je ne moreš zaznavati. Če pa ne zaznavaš svetlobe, zaznavaš temu. Svetloba ti takrat ne more koristiti, celo če je prisotna. Ker ne veš, da je prisotna, je ne moreš uporabiti. Dozdevna resničnost teme povzroči, da se zdi ideja svetlobe nesmiselna. Če ti je povedano, da je nekaj, česar ne vidiš, kljub temu prisotno, ti to zveni kot blaznost. Zelo težko se je namreč prepričati, da je blazno ne videti tega, kar je, videti pa nekaj, česar ni. In ti ne dvomiš, da telesne oči lahko vidijo. In ne dvomiš, da so podobe, ki ti jih kažejo resničnost. Veruješ v temu, ne v svetlobo. Je to mogoče preokreniti? Ti sam tega ne zmoreš. Vendar v tem nisi sam. Tvoji napori, pa naj bodo še tako skromni, so močno podprti. Če bi spoznal, kako ogromna je ta moč, tvojih dvomov ne bi bilo več. Danes jo bova poskusila začutiti. Ko v sebi enkrat začutiš to moč, ki ti vse čudeže naredi zlahka dosegljive, ne dvomiš več. Kaj ti, ko v sebi začutiš to moč, planejo v tvojo zavest čudeži, ki jih je skrival tvoj občutek šibkosti. Danes vzemi 3x10 minut miru in takrat poskusi pustiti vso svojo šibko za seboj. Ko se enkrat naučiš, da nisi telo, postane to zelo enostavno. Verjameš namreč to, česar si želiš, svojemu umu pa daješ napotke v skladu s tem. Tvoja volja ostaja tvoj učitelj in ima vso moč za vse, kar hoče. Zato lahko telesu ubežiš, če le tako izbereš in v sebi lahko občutiš moč. Daljša vadbena obdobja začni z naslednjo izjavo o resničnem odnosu med vzrokom in učinkom. Čudeži so vidni v luči. Telesne oči ne zaznavajo luči. Vendar nisem telo. Kaj sem? Vprašanje, ki zaključuje to izjavo, je potrebno za najno današnjo vadbo. Kar misliš, da si, je verovanje, ki ga je treba odpraviti. Kar pa resnično si, ti mora biti razodeto. Verovanje, da si telo, zahteva popravek, ker je napaka. Resnica v tebi se obrača na moč v tebi, da bi v tvojo zavest pripeljala to, kar ta napaka prikriva. Če nisi telo, kaj si potem? Moraš se zavedati tega, s čemer sveti duh nadomesti podobo telesa v tvojem umu. Moraš začutiti nekaj, v kar boš veroval, ko boš enkrat nehal verovati v telo. Potrebuješ resnično izkušnjo nečesa drugega, nečesa, kar je trdnejše in bolj gotovo in vrednejše tvoje vere. Izkušnjo nečesa, kar resnično je. Če nisi telo, kaj si potem? Vprašaj to iskreno, potem pa nekaj minut pusti, da so tvoje zmotne misli o tvojih lastnostih popravljene in da jih nadomeščajo njihova nasprotja. Reci, na primer, nisem šibak, ampak močan. Nisem nemočen,
ampak močan. Nisem omejen, ampak neomejen. Nisem v dvomih, ampak gotov. Nisem iluzija, ampak resničnost. Ne morem videti v temi, ampak v luči. Nisem šibka, ampak močna. Nisem nemočna, ampak močna. Nisem omejena, ampak neomejena. Nisem v dvomih, ampak gotova. Nisem iluzija, ampak resničnost. Ne morem videti v temi, ampak v luči. V drugi fazi vadbenega obdobja poskusi izkusiti te resnice o sebi. Še posebej se osredotoči na izkušnjo moči. Ne pozabi, da vsak občutek šibkosti povezan z verovanjem, da si telo, verovanjem, ki je zmotno in ni vredno nobene vere. Poskusi mu odtegniti svojo vero, če tudi samo za trenutek. Počasi se boš navadil ohranjati vero v to, kar je v tebi vrednejše kot telo. Med ostankom vadbenega obdobja se sprosti in zaupaj, da imajo tvoja prizadevanja, ne glede na to, kako skromna so, so podporo Božje moči in vseh njegovih misli. Od njih bo prišla tvoja moč. Z njihovo močno podporo boš začutil moč v sebi. Med tem vadbenim obdobjem, v katerem si deliš namen, ki je enak njegovemu, so združene s teboj in luč, v kateri boš videl čudeže, je njegova, saj je njihova moč tvoja. Njihova moč postane tvoj vid, da lahko vidiš. 5 ali 6krat na uro se v razmeroma rednih intervalih spomni, da so čudeži vidni v luči in ne pozabi na vsako skušnjavo odgovoriti z današnjo idejo. V ta namen je uporabna naslednja oblika. Čudeži so vidni v luči. Naj zato ne zaprem svojih oči. 91. lekcija. Čudeži so vidni v luči.
91. lekcijo, čudeži so vidni v luči.